Relikta. Zdaj, ko je bil Donald Trump vnovič izvoljen za predsednika Združenih držav, se številni po svetu sprašujejo, ali so ameriški republiki šteti dnevi. A kako natanko republika propade? Kako družbeno-politične institucije, v katerih se politično lahko udejstvuje razmeroma širok, razmeroma heterogen krog ljudi, nadomesti režim, kjer se pravzaprav vsa oblast zgošča okoli enega samega človeka? Nemara najbolj znamenit primer take metamorfoze najdemo v starem Rimu, ki se je proti koncu prvega stoletja pred našim štetjem iz približno pol tisočletja stare republike preobrazil v imperij. Zato se bomo, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, v današnji Intelekti spraševali, kako in zakaj je rimska republika propadla. Odgovore nam bosta pomagala iskati dr. Gregor Pobežin, predavatelj na Koprski fakulteti za humanistične študije in raziskovalec na Inštitutu za kulturno zgodovino, ter dr. David Mourin, predavatelj na oddelku za klasično filologijo Ljubljanske filozofske fakultete. Spoštovana gosta, lepo pozdravljena, dober dan. Dobar dan. Dobar dan. Zdaj, leta 510 pred Kristusom so Rimljani izgnali svojega zadnjega kralja, Tarquinija Ošabnega, in ustanovili republiko, ampak ta izraz, res publika po latinsko, seveda ni pomenil čisto tega, kar pomeni danes. Današnja Slovenija pač ni republika na tak način, kot je bil stari Rim republika. Zato najbrž ne bo nič narobe, kaj ne, dr. Pobežin, če se za začetek vprašamo, kaj pravzaprav izrečemo, ko rečemo stavek, da je bil Rim republika. Ko povemo, da je bil Rim republika, s tem govorimo o zelo specifični ustavni ureditvi. Vendar pa ta ustavna ureditev ni bila ves čas popolnoma enaka in tudi ni bila popolnoma samonikla. Ta aristokratska revolucija, ki je končala monarhično oblast v Rimu, ni pomenila, da so monarhični režim nadomestili z nekim popolnoma novim ustavnim modelom. Številne institucije, ki jih je republika imela, je v resnici podedovala od poprejšnjega monarhičnega režima. Senat je že ena takšna institucija, prav tako imenovani shodi ali komiciji. Ne? To je tudi pravzaprav en institut, ki ga je poznala že monarhija. Rimska monarhija je sama po sebi bila nekaj posebnega, ni bila monarhija hereditarnega tipa, ne? Kralj je bil potrjen in voljen. Prav tako seveda tudi seveda Rimska republika je tako rekoč neprimerljiva z današnjimi sodobnimi republikanskimi sistemi, ti so posledica jasno moderne evropske tradicije. Pa vendar, ko rečemo republika danes ali pa nekoč, ne, je vsaj ena stvar poleg kakopak emblemov ustavnega modela, institucije imam s tem v mislih, ko to rečem, ne, poleg torej teh institucij si deli z sodobnimi republikami en pomemben mehanizem. In to je nekaj, kar je bilo že v antiki slabo razumljeno in kar so tudi kasneje slabo razumeli. In sicer v republiko je ugrajenih nič koliko varovalnih mehanizmov. Varovalk, po domače rečeno, ki bi preprečevale zlorabo oblasti, ne, in pretirano kopičenje vpliva pri enem samem posamezniku ali pa pri eni posamezni skupini. Jasno, ta sistem, ta ustavni model je potreboval kar nekaj postopkov rafiniranja. Ne. Prvi so sledili v turbulentnih dogodkih že pol stoletja, po tistem, ko je Rim postal republika. Govorim jasno o tako imenovanih secesijah ali ljudskih ustajah, ko je ljudstvo ugotovilo, da novi zakoniki ne ščitijo njegovih pravic točno tako, kot bi hotelo. Zato tudi ta čudna številka prvega rimskega zakonika, 12, ne pa zaokroženo 10, ne, ker je plebs zahteval dodatne stipulacije, ne, v tem zakoniku. Kakorkoli že,
Sistem je svoje zadnje popravke doživel pravzaprav z amandmaji, z Hortenzijevim zakonom šele sredi oziroma zgodaj v tretjem stoletju. Torej, sistem je obstajal pol tretje stoletje, ne, in se počasi popravljal in tako naprej, da je prišel do tega zelo razvejenega, zelo kompleksnega sistema, v katerem so zelo različne institucije upravljale vsaka svojo nalogo. Ne, in zdaj bi jih mogoče samo nekaj naštel. Jasno, če rečemo Rimska republika, mogoče najprej pomislimo na senat. Ne. Ampak senat je v resnici še najmanj republikanska institucija, še najmanj tisto, kar je v republiki njej lastno. Sam z republiko najbolj povezujem nekaj drugega, kar pa je tudi mimo grede republika posvojila oziroma podedovala od pozne monarhije. To so prav ti ljudski shodi ali tako imenovani komiciji, ne, in sicer tako imenovani centurijatski komiciji, teh je bilo 193, ki so eno predstavniško telo, skozi katero pa dejansko lahko ljudski glas uveljavlja svoje, recimo temu, poglede na življenje v državi. Zdaj, na eni strani dr. Pobežin govori o komicijih kot instituciji, kot kraju, kjer lahko najširše ljudske plasti rimskih državljanov pravzaprav izražajo svoje pobude, zahteve, pričakovanja, želje, strahove in tako naprej. Ne? Na drugi strani pa smo tudi slišali na začetku njegovega odgovora, da je bila odstavitev zadnjega kralja in ustanovitev republike pravzaprav aristokratska revolucija. Ne? Se pravi, tisti, ki imajo največ pod palcem in prihajajo iz družin z najbolj imenitnim pedigrejem, so seveda ustanovili Rimsko republiko. Dr. Mourin, ali imam prav, če sklepam, da so potem takem tudi ti aristokrati, ti bogataši, bili tisti, ki so vsakdanjemu družbeno-političnemu utripu v Rimu dajali odločilen pečat? Seveda je bila v rimski družbi politična moč izrazito povezana z družbenim položajem. Jasno, drugače ni moglo biti. Ne? Vse te najvišje funkcije so pripadale patricijski eliti. Ne? To je bilo povezano s celo vrsto dejavnikov. Ne vem, za začetek so si samo premožni lahko privoščili politično kariero, zato ker ta ni bila plačana. Ne? Samo premožni so imeli čas, ki so ga lahko investirali v nekaj, kar ni prineslo nikakršnega direktnega dohodka. Ne? Druga stvar, ki bi jo mogoče tukaj ravno tako izpostavil in gre skupaj s tem, ne, kar je kolega povedal, je, da so bile pri tej oblasti silno pomembne, jasno tudi neke neformalne povezave, neka družbena omrežja, če hočete tako. Ne. Zdaj le v zadnjem času je silno fokusu javnosti Francis Ford Coppola in ta njegov Megalopolis, ne, in antika v njem, ampak vedno, ko se s prvimi letniki pogovarjamo o tem, pridemo do spoznanja, da je, kar se antike tiče, veliko bolj zanimiv nek drug njegov film Boter. Ne. Pri Boteru se na samem začetku se pojavi ta prizor, kjer imate, tam sedi Don Corleone, pa k njemu pride ta Bonasera in se mu pokloni. Ne, in ni edin, ki se mu pokloni, prihajajo k njemu novi in novi. To je bil tipičen rimski ritual. Ne. Ta vizitatio, ne, skratka ta prihod k patronu, celo ime je ostalo isto, ne, celo ime tega odnosa med klientom pa patronom, to je bilo nekaj, kar je rimsko družbo dobesedno sestavljalo. Tako se je ta moč na nek način odvijala. Ne. Vpliv financ se jasno čuti ravno tako v vojski. Vojska je ravno tako premožensko razdeljena, tisti, ki imajo največji dohodek so lahko konjeniki, potem srednji sloj gre lahko v pehoto, v težko oboroženci, revnejši kot lahko oboroženci, proletari pa sploh v vojsko ne morejo. Ne? To so vse na nek način odsviti tega. Se pa jasno ves čas tukaj dogaja tudi nek pritisk vseh teh, ki so iz oblasti izključeni. Ne? Temu se reče pa umik plebejcev. Sekesijo plebis na vsake toliko časa pride do tega, da se dejansko ti družbeni konflikti tako zelo zaostrijo, da se zgodi nekaj, čemer bi
zelo popreproščeno rekli generalni štrajk. Ne? Skratka, kjer se vsi ljudje, ki se do te mere čutijo izključene iz oblasti, enostavno fizično umaknejo in s tem dosežejo neke zakonske spremembe. Ne? Je pa vse to treba ves čas gledati jasno, zelo dinamično. Ta sistem ni statičen, ta sistem se ves čas prilagaja, ves čas se na nek način odziva na izzive, na te nove zahteve, na to precipirano neenakopravnost, ki jo skuša na nek način tudi sanirati. Zdaj, ko govorimo, dr. Pobežin, ne, o teh permanentnih družbenih, političnih spremembah, ki pretresajo rimsko družbo, ne, najbrž ne moremo mimo masivnega dejstva. In sicer Rim pravzaprav nenehoma raste, ozemeljsko raste. Raste kot mestna država, ki zlagoma prične obvladovati Apeninski polotok, pa potem prodre na Sicilijo, Sardinijo, Korziko, pa potem zlagoma se začne širiti njen vpliv po zahodnem Sredozemlju, dokler, kot vemo, na koncu ne obvlada vseh obal Sredozemskega morja. Kako seveda ta eksponentna rast rimske države vpliva na notranje, domače politične razmere. Koga privilegira, koga povzdigne, koga pahne v še bolj nevzdržen položaj? Ja, odgovor na to vprašanje bi pravzaprav bilo treba razdeliti na vsaj dva, malce krajša odstavka. Eno je širjenje seveda do tretje punske vojne. Namreč to je širjenje zaprav posebnimi tudi družbenimi zakonitostmi, ki jih je kolega David zelo lepo prej opisal, ko je rekel, vojska je prav tako bila odvisna od premoženskega statusa svojih pripadnikov in seveda to je milicijska vojska, se pravi, to so državljani vojaki, ne, ki gredo na vojsko, ko jih na vojsko skliče že kak vojskovodja, ki se odpravlja torej, na kampanjo. Pričemer moram posebej povedati, seveda, da če kdo misli, da so bile rimske osvajalne vojne, neke brezglave agresije, se moti. To je bil močno ritualiziran postopek, pri katerem so sodelovali seveda tudi svečeniški sveti, ki so presojali, a je to sploh upravičeno in pravično, a so znamenja prava in tako naprej. In še napoved vojne je bila močno ritualizirana. Zdaj, ta osvajanja do vključno z tretjo punsko vojno. Ne, to je vojna proti Kartagini, ne? Vojna proti Kartagini, ki pa je dejansko, za razliko od druge punske vojne, a ne, konec tretjega stoletja, ki je bila obrambna na neki način vojna, ne, tretja punska vojna je izključno osvajalna vojna in je dejansko sprovocirana agresija. Ne. Torej, do vključno s to vojno ali še eno kasneje, ki bi jo bilo treba nujno omeniti, to pa je obleganje Numantije v Hispaniji, v današnji Španiji. Ne, to se pravi, to je vojna, v kateri Rim še sodeluje z nereformirano vojsko. Kar pomeni, da se državljani vojskujejo, imajo pri tem svoj lasten finančni vložek, obetajo si seveda odtek nek profit, nek vojni plen, če ta je. Ne, in same te vojne znotraj Rima, ne, pa prinašajo hude socialne posledice. Ne, ena od njih je seveda, da začnem pri najpreprostejši, je seveda ta, da vojni plen so pogosto armade sužnjev, ne, ki pridejo v, pridejo torej v Italijo, ne, in začnejo dobesedno redčiti bazen delovne sile v Italiji. Ne, to je en problem, ki ga je Mommsen zelo, zelo lepo opisal v svoji rimski zgodovini. Ne. Drugo je seveda to, da so te vojne odtegnile, lahko za zelo dolga obdobja, ne, mlado delovno silo z italskih kmetij in tudi to je samo po sebi začelo povzročati gmotne težave, neobdelanost in tako naprej. Ne. In vse to kulminira, ne, v problematičnih ekonomskih razmerjih med elitami in pa plebsom, ne, v sami Italiji. To je prvi del tega odgovora. Drugi del je seveda to, da se je potem vojska nujno morala reformirati, ampak o tem pravzaprav zdaj ne bi niti izgubljal besed. Mogoče bi samo na kratko odgovoril, ne, da kar nekaj zgodovinskih del zelo dobro tematizira, kaj so te osvajalne vojne pomenile za Rim. Če pogledamo, na primer, ne, zdaj vem, da se k temu vračam kot pokvarjena kaseta, ne, ali pa plošča,
Salustijev dokument, ne, dva dokumenta, ne, Jugurtinska vojna in pa Katilinova zarota, zlasti pa Jugurtinska vojna, govori o tem, kakšne hude posledice je za politična ravnovesja v Rimu imela recimo vojna, ki se je vojskovala v Afriki, ne, kjer so se spopadale med sabo elite. Ne, ena je bila seveda vojna, ki se je vojskovala v Afriki proti numidijskemu princu Jugurti, ampak drugo pa je bilo, kako so poskušale politične elite v Rimu kapitalizirati to vojno in kako so se eni trudili zaščititi tega svojega nekdanjega zaveznika Jugurta, ne, in kako so drugi poskušali doseči spoštovanje zunanje političnih in notranje političnih norm in tako naprej. Ne. In tukaj se je začelo, tudi jaz mislim, da Salusti zelo, zelo smiselno opozori, da se je tukaj začelo razkrajanje rimskega ustavnega tkiva. Ja, se prav, o tem sem se hotel, dr. Mavrin, nekoliko podrobneje pozanimati, namreč to obdobje nekako med sredino drugega stoletja in koncem prvega stoletja pred našim štetjem, ne, je v sodobnem zgodovinopisju označeno kot obdobje krize Rimske republike. Ne. Ampak sprašujem se, ali so Rimljani sami vedeli, da živijo, ne, sodobniki, so vedeli, da živijo v času krize, ali se jim je zdelo, vse takole so živeli tudi naši dedje in pradedje. Nič posebej novega ni na tem svetu. Ta kriza je bila v neki točki tako huda, da je bilo nemogoče se pretvarjati, da je ni. Ne? Skratka, če gremo recimo na ta veliki mejnik, ne, na zgodbo s Tiberijem Gracchom, ne, leta 133 pred Kristusom. Ta njegova smrt je tako strahovito slikovita, ne, da vseh virih dobesedno odmeva. Skratka, on se zauzema za to zemljiško reformo, ne, ampak hkrati se pa začne v njegovi opoziciji ustvarjati vtis, da si on prizadeva za funkcijo kralja, ne, za ta najhujši tabu pravzaprav v Rimske republike. Ne. In v neki točki pride do nekih političnih prijariven, ne, on se počuti ogroženega, pokaže si na glavo v tisti množici in potem se razširi govorica, da je hotel dobiti krono. Ne. V senatu, med sejo senata, ta njegov nasprotnik Scipion Nasica, ki imel nekakršne funkcije, bil samo Pontifex Maximus, si zakrije glavo svojo togo, ne, temu so rekli consecratio capitis in reče, za menoj, kdor hoče biti varuh zakonov. In potem ta senatska drhal praktično ubije tega človeka. Ne. Skratka, to je težko predstavljiv šok. Predstavljate si danes, da tamle na Trgu republike poslanci pridivjajo iz parlamenta in nekoga linčajo. Ne. Skratka, to je bilo izrazito doživeto kot kriza. Enako smrt njegovega brata, ki mu odrežejo glavo, plačajo, mislim, da z zlatom toliko, kolikor je tehtala, in potem nekdo to izkoristi in nalije vanjo svinc, da je tehtala več, da je dobil večji znesek. Ne, skratka, to so bile podobe, ki so bile tako šokantne, da so jasno vsi to dojemali kot krizo. Tudi v kasnejših virih to izrazito opisujejo, tudi veliko kasnejši avtori, ne, Ciceron, ves čas tematizira, skratka, kaj se dogaja, zaskrbljenje nad propadanjem, ta njegov tekst De Republika, ne, opisuje idealno državo ravno zaradi tega, ker je izhodišče, iz katerega začne, tako problematično. Ne. Ali pa še kasneje, ne, Livi piše o moralnem propadu ravno s tem kontekstom, bogatstvo iz osvojenih dežel in kaj vse to sabo prinaša. Ne. Tacit ves čas v retrospektivi analizira propad republike. Ne. Skratka, to je bilo nekaj, kar bi skoraj rekel, da je bil neke vrste topos. Ne. Vsak od njih ga analizira z svojega zornega kota. Ne. Vsi ti avtori imajo do neke mere različne perspektive, ampak nikakršnega dvoma pa ni o tem, da je kriza zanje obstajala. Brata Grak, ne, sta seveda, mislim, da se tako še vedno učimo v srednjih šolah, ne, sta seveda bila proponenta reform, ki bi olajšale položaj vseh tistih, ki so trpeli zaradi tega, ker je bil Rim kot vojaška sila zelo uspešen, kaj ne, dr. Pobežin. In zdi se mi, da se tako nekako usiljuje tale sklep, ne, da sta bi bila pravzaprav nekakšna proto demokrata,
da morajo biti naše simpatije z njima, medtem ko so tile podivjani senatorji, ne, seveda predstavniki nekega skorumpiranega družbenega razreda, neke elite, ki je na položaju že pravzaprav stoletja in ki si tako ali pa drugače ne želijo, da bi republika funkcionirala tako, kakor piše na tabli 12 zakonov, ne, tako kakor veliva zakon skratka, ampak da si želijo na tak ali pa drugačen način uzurpirati oblast za svojo majhno oligarhično skupino. Ali je ta srednješolska modrost recimo je tako ustrezna? Zdaj, rimska republikanska ureditev v marsikakšnem pogledu je oligarhična. Ne, če pomislite, da je bilo v različnih obdobjih različno število senatorjev, ampak dajmo reči v poprečju 600, ne, in glede na veliko število prebivalcev imperija, ne, in glede na ta izrazito predstavniški sistem preko teh centurijatskih komicijev, ne, potem lahko rečemo, sej ta oblast je pravzaprav bila oblast malo številnih. Ampak v sistem so bile, kot že rečeno, ugrajene tudi varovalke, ki so varovale pred samovoljo elit tudi množico ostalih prebivalcev. Ne. Vemo, da so to bili ljudski tribuni, ki sta bila zdaj dva zelo lepo omenjena. Ne. Mimo grede povedal bi samo še nekaj k prejšnjemu vprašanju. Ne. Tudi tisti hip, ko se je dogajalo nasilje nad bratom Agrak, je moralo biti jasno, da je to kriza. Ne. Zaradi tega, ker je bila funkcija ljudskega tribuna sakrosanktna. Se pravi, tribun je bil sacer et sanctus, ne, kar pomeni, da je bil nedotakljiv, njega so bogovi varovali. In da se je dvignil roko nad osebo, ki jo ščitijo bogovi, ne, to je bilo blasfemično dejanje. Ampak da se vrnem k vašemu vprašanju. Zdaj, če kdo govori, da ste bila brata Grak demokrata, tudi če se to govori v srednjih šolah, je to napaka, ne, niste bila demokrata, sta pa imela nekaj izrazito modernih idej. Ne, idej, ki so moderne, celo za današnji čas, ne, marsikdo bi se verjetno trikrat pokrižal, če bi mu zdaj kaj takšnega predlagal. In najbolj takšna prelomna, lahko bi rekel revolucionarna, je bila ideja o razdeljevanju državne zemlje, ki je, mimo grede, tudi vojni plen. Ta se imenuje Ag Republicus. In odkot izvira ta kriza? Ne? Zdaj poskušajmo se vživeti v situacijo lastnika kmetije, v drugi polovici drugega stoletja pred Kristusom, se pravi od recimo leta 150 pa tja do leta 100. Ne. On je dal za različne vojne enega, dva, tri, mogoče več sinov. En se je šel boriti v Afriko, en se je moral iti boriti v Španijo, en se je moral iti boriti, kdo ve kam, ne, v že kakšno krizo. Ne. In na njegovi kmetiji je zmanjkal rok in je z lahkoto propadla. Ne. Dokumentirano je, da so velike kmetije, velikih zemljiških posestnikov v tem času rasle in prihajalo je do, pravzaprav, ne bom ravno rekel nezakonitih, ampak do takšnih sivih apropriacij državne zemlje, ki so jo lahko zakupniki jemali v zakup, ampak seveda tudi zakupljena zemlja je lahko prihajala iz generacije v generacijo, tako da je sčasoma tudi ta meja med državno zemljo pa najeto zemljo, zasebno zemljo, počas začela zginjati. In tukaj je začel prihajati do velikih ekonomskih neravnovesij. Brata Grak, Tiberij Grak, je to zelo dobro začutil. Ne? V Pluterhovem, pri Pluterhu je zelo lepo ohranjen en odlomek njegovega govora, bojda je bil briljanten retorik, ne? Kjer je opisal v poetičnem Sovretovem prevodu, ne? Da od bojišča do bojišča koraka ta rimski vojak, ne, ko pa pride nazaj v Italijo, ne najde grude zemlje, da bi na njo položil glavo in rekel, ta je moja. Ne. No, in ideja je bila, dajmo državno zemljo razparcelirati na neke obvladljive, na neka obvladljiva velika zemljišča, dajmo jih v zakup, ne, da bojo ljudje, ki so dejansko postajali proletarci, lahko spet sami sebe podpirali z, v narekovajih, poštenim delom. Mimo grede, ta ideja sama po sebi ni bila kontroverzna. Ne? To idejo se je izvajala globoko še v prvo stoletje, tudi še po smrti obeh bratov Grak, ne? In jo čisto do konca pokopljajo šele sulanske reforme. Sula je bil pač seveda eden izmed politikov,
in na vse zadnje tudi diktator Rimske republike. Ne? Mož, ki je pravzaprav poskušal družbeni kaos obvladati z političnim nasiljem, ne? Recimo tako. Ne? Prevzel je vajeti političnih institucij Rimske republike in jih izkoristil za to, da bi s trdo roko umiril napetosti, strasti. Ne? Sledile so pa seveda proskripcije, izgoni, smrti, zaplembe premožen in tako naprej. In po njegovi smrti se je zdelo, da so se vsi skupaj nekako streznili, kaj ne, dr. Mourin. Republika je lahko zaživela znova, vrnili so se nazaj v stare tirnice. Odgovor, ki ga je ponujal Sula, tako se je zdelo tam okrog leta recimo 65 pred Kristusom, ne? Ni bil pravi. Ampak glej ga zlomka. Na neki točki Gaj Julij Cezar prične zahtevati, da njegovi veterani, ki so se vrsto let borili v Galiji, se pravi v današnji Franciji, dobijo svojo zemljo, na kateri bodo lahko živeli od poštenega dela svojih rok. Ista zahteva, o kateri je malo prej govoril dr. Pobežin, se pojavi 100 let, malo manj, no, potem, ko je izrečena prvič. In je, tako si mislim, najbrž zaradi tega tudi Cezar užival nemajhno podporo navadnih, majhnih rimskih državljanov, kaj ne? Ravno v tem je mogoče briljantnost njegove politike, ne? Skratka, da zna izrazito, spretno ugotoviti, kje so realni družbeni problemi, dovolj spretno dobiti tudi podporo za nje, vendar pa žal ne dovolj spretno paziti na to, kje se mu je dogajala opozicija. Ne? Njegov poskus pravzaprav sanirati nezmožnost starega sistema je povzročil toliko odpora, ne? Da enostavno ni mogel več vzpostaviti nečesa novega. Ne? Znašel se je na nek način v nizu nekih politikov, ki pa niso uspeli prinesti neke vrste preloma s tem starim sistemom, pa vzpostaviti nečesa, kar bi lahko trajalo. Ne? Tukaj ni sam. Ne? Skratka, Pompej, če hočete, je že neke vrste tip politika, ki je hkrati vojskovodja, ne? Tako kot Cezar, ki ravno tako ostane vezan na tradicionalni sistem in ravno tako propade. Ne? Ciceron, če hočete. Ne? Ravno tako predstavlja poskus ohranitve republike, skuša z neko politično modifikacijo, ravno tako ne uspe. Ne? Katon, Mark Antoni, vsi te ljudje se po svoje v sklopu določenega političnega sistema včasih bolj, včasih manj ekstremno prizadevajo, pride do premika, dejansko pa to uspe šele avgustu. Ampak prosim, bi nekaj dodal tukaj, ne? Ker ste omenjali Sulo in Sulove proskripcije in tako naprej. Ampak vem, da bo tole zdaj nepopularno mnenje, pa vendar ga je treba izreči. Seveda, veste, to zdaj jasno mi te stvari doživljamo močno, seveda pod vplivom svojega stanja. Ne? Mi zdaj opisujemo seveda politična razmerja med dvema neformalnima političnima strankama, to so optimati, ki ne bi bili neka aristokratska stran, in pa populari, ne, ki bila recimo temu ljudska stranka. In jasno, da ne moreš imeti simpatij za ljudsko stranko, kaj ne. Vendar pa je treba povedati, da je Sula bil tisti, ki je bil varuh zakona v resnici. Ne. On je dobil diktaturo od senata, podeljeno, on si je ni uzurpiral. Dobil je diktaturo, ki jo je potem tudi vrnil. In znotraj tega časa, ne, je reformiral, neuspešno, ne, njegova vizija je bila, gremo nazaj. Gremo 100 let nazaj v čas Rimske republike iz zgodnjega drugega stoletja ali kaj podobnega, ne, ko še ni bila tako globoko načeta z tem, kar se začne sredi drugega stoletja dogajati, to pa je, da vojskovodje, politiki začnejo na neki način spodjedati to ustavno tkivo. Ne, torej Sula poskuša z, na krvav način, jasno, ne, z temi ustavnimi reformami republiko ohraniti. In kakorkoli nam je mogoče simpatičen zaradi tega, ker ne bi bil prvak popularov, je Mari napadal to ustavno tkivo Rimske republike. S tem, ko je zahteval
zase še en v že tako dolgi vrsti konzulatov, ki so tako ali tako bili skregani za ustavnim določilom moratorija med enim in drugim konzulatom, ki je veljal vse do srede 2. stoletja pred Kristusom in tako naprej. Ne? Skratka, ta razmerja moramo gledati precej neobremenjeno v luči tega, kaj se z Rimsko republiko dogaja v njenem zadnjem stoletju obstoja. Ja, če tako, potem vaju moram, spoštovana gosta, izvati z popkulturnim vprašanjem za milijon dolarjev. Ne? Je Julij Cezar. Mož, ki je tako velik, da se po njem imenuje eden izmed mesecev našega koledarja. Ne? Ki je osvojil Galijo, ki je predmet neštetih literarnih in filmskih obdelav, ki je na vse zadnje bil proponent stranke popularov, proti kateri se težko naježimo, kot pravi dr. Pobežin. Ne? Je ta mož junak ali zlikovec? Je nekdo, ki je videl, kaj je treba spremeniti, če hočemo preprečiti, da bi rimska družba razpadla na prafaktorje, se pogreznila v permanentno državljansko vojno nemara, ali pa je seveda grobar republike. Nekdo, ki je za voljo osebne politične ambicije bil pripravljen poteptati, potacati 500 let skupnostnega vodenja skupnih stvari. Doktor Mogrin. Najbrž so te preveč črno-bele kvalifikacije vedno do neke mere problematične. Ne? Zlasti, ko gledamo ta sistem, ki se vzpostavlja na koncu republike in ki ga potem dobija avgust. Ne? To, kar Cezar počne, dejansko ni strašno drugače od tega, kar potem počne avgust. Seveda pa počne to z veliko manjšim občutkom za to, kar politika je, skratka umetnost možnega. Ne? Avgust naredi to na nek čisto drugačen način. Ne? Avgust se izkaže s neko izredno politično intuicijo, s neko sposobnostjo učenja iz napak, zlasti iz Cezarjevih napak. Ne? Z nekim razumevanjem tega, kaj pravzaprav pomeni postopnost, z nekim ustvarjanjem vide za kontinuitete, ki ga pa napolni z neko čisto novo vsebino. Ne? Pa z zelo, zelo spretnim uravnoteženjem različnih interesov. Ne? Avgust pusti pravzaprav na nek način senatorjem prestiž, ne jemlje jim ga, na nek način nudi ekvitom neke ekonomske motive, na nek način ponudi vojski stabilnost in kar je najbolj važno, seveda, ponudi ljudstvu mir. Ves čas je treba tukaj imeti v mislih, kako zelo je bila ta družba izčrpana po vseh tistih državljanskih vojnah, ki jih je bila pravzaprav deležna desetletje za desetletjem v tisti točki. Kako so bile na nek način tudi elite pripravljene na kompromis? Ne? Zaradi tega, ker je vse to izčrpavalo pravzaprav vse sloje družbe. In kako je Avgust spretno ohranil neke vrste republikansko fasado? To je pa tisto, česar Cezar ni znal. Ne? Cezar se je izredno nespretno poigraval s tistim, veste, da ima ta naziv že diktator perpetus, ne? Poigraval se je s stvarmi, ki so bile, hočeš nočeš, rdeča cunja za dotedanje elite. Ne? Avgust tega ni počel. Doktor Pobežin? Ja, za meni je Cezar simpatičen. Ne? Tega sploh ne bom skrival. Ampak strinjam se z vsem povedanim. Nekaj bi pa vseeno še povedal v njegovo obrambo, kljub vsemu. Potem, da ne želim, da bi kdo razumel, da mislim, da je bila to njegova napaka. Za razliko od Sule, Marija, potem spet Sule in nazadnje tudi Avgusta, si vsaj, kolikor je obče znano, Cezar ni umazal rok za krvjo svojih političnih nasprotnikov. Vsaj ne tako, da bi pomočil roke do komovcev v kri političnih nasprotnikov. Za razliko od teh je bil praktično edini, ki je razglasil splošno politično amnestijo. Ne? In je s tem po domače rečeno dal dihati svojim nasprotnikom. Ne? To je bila z tega stališča preživetvenega brez dvoma njegova napaka.
Ampak nasplošno pa ne smemo mimo nečesa zelo pomembnega. Ko je prišel ugoden trenutek, ko je prišel pravi trenutek, se Cezar ni sramoval prekršiti enega najpomembnejših zakonov, to pa je, da ne sme z vojsko stopiti na italska tla. Ne? To je bila ena kautela, ne? Ena varovalka, s katero so Rimljani poskušali se izogniti krvavim dogodkom, kakršnim so bili priča desetletja prej, od zavezniške vojne do, če hočete, Spartakovega upora in tako naprej. Ne? In so enostavno ustavili v svojo zakonodajo določilo, južno od Rubikona, pa ne bo nobene vojske na italskih tleh, ampak on je to določilo poteptal. Zato tudi seveda poskuša v svojem enem temeljnih literarnih dokumentov v državljanski vojni na vsak način pa ne preveč prepričljivo utemeliti, zakaj je to naredil. Zdi se mi, ne, da se lahko obilo prerekamo še danes o teh velikih figurah Rimske republike, da ne bomo govorili samo o Cezarju po Avgustu, v kateremu bi se še vrnil, bi se prav na kratko, če smem, pomudil še pri Ciceronu. Ne? Zdi se, da je človek, ki je prišel ne iz vrst najstarejših rimskih elit, ampak iz vrst tako imenovanih novih ljudi, homines novi. Ne? Skratka, nekdo, ki je imel prednike, ki so imeli srečo z ekspanzijo rimske države, ne? Da je podal nekaj ja, res lepih zagovorov, zakaj Rimska republika. Ne? Zakaj je to model, ki ga hočemo, če je le možno, ohraniti? Se sprašujem, ali je potem, ko je čas mineval, ko je Avgust postal prvi državljan, ne? Princeps, ko je zlagoma, ne da bi kdorkoli opazil, če pa so že opazili, pa so bili preutrujeni, da bi kaj glede tega storili, ne? Pripadniki elite. Ali je zaradi tega recimo postal Ciceron persona non grata v knjižnicah? Nemara njegovih govorov ni bilo več mogoče prebrati. Je bilo njegovo politično stališče skratka nevarno na neki točki v recimo prvem stoletju po Kristusu, zlasti, ko imamo opravka z bolj neprijetnimi izmed rimskih cesarjev, s kakšnim Kaligulo ali Neronom. Z drugimi besedami, tisto, kar vaju sprašujem, je ta preobrazba, ne? Ko rečemo padec republike, ne? To pomeni oženje prostora svobode, tako si nekako predstavljamo. Ne? Ali je to zares pomenilo oženje prostora svobode mišljenja, dr. Mourin? V tistem samem divjem času, ne, ko se je to dogajalo, je Ciceron jasno plačal to z glavo. Plutarh ima izredno dramatičen opis tega, kako ga njegovi politični nasprotniki ujamejo, ubijajo in potem pribijajo njegovo glavo na forumu, ne, mislim, da na vrata senata celo. In ko so Rimljani hodili tam mimo, skratka to mislim, da naredila Antonijeva žena, ne, če se dobro spominjam. In ko so Rimljani hodili tam mimo, reče Plutarh, skratka, tam je bila neka strahovito zmaličena glava, predstavljati se pač truplo. Ko so Rimljani hodili tam mimo, reče Plutarh, v tistem niso zrli Ciceronovega zmaličenega telesa, ampak pošastno podobo Antonijeve duše. Ne, to je odziv, če hočete, javnosti. Ne? Ko je pa tistega divjanja konec, skratka, ko se na nek način normalizira stanje v družbi, je pa Ciceronov lik, če hočete, se mi zdi tako izven vseh ostalih parametrov, da je praktično nemogoče, da bi ga dali na kakršnokoli črno listo, da bi ga izuzeli iz tega kanona. To se mi zdi, da se še najbolj pokaže. Spet imamo eno pričevanje o Avgustu, ne, ki v neki točki enega od svojih, pozabil sem čisto točno, mislim, da enega od svojih vnukov, ne, ali nečakov. Ali pa nečakov, ja. Ja, enega od svojih mlajših sorodnikov zaloti, kako bere Cicerona, pač toliko desetletij kasneje, ne, in reče, to je bil, ne bom zdaj čisto natančno znal citirati, ampak to je bil velik človek, ki je res ljubil svojo domovino. Avgust sam. Ne? Skratka, to pomeni, da
jasno, da je bilo verjetno neko osnovno politično nelagodje prisotno, sicer ta citat ne bi bil tako presenetljiv za nekoga, ki ga je ohranil v viru. Ne? Ampak hkrati se pa ne moremo delati, da ga ni bilo. Ne? To je bil Cicerona vpliv. Skratka, pa tudi na nek način spričevalo tistemu času, ne? Da so znali ene stvari pa vendarle pustiti izven, dajmo temu reči, političnega konflikta. Jeza naj ne seže onkraj pepela, ne? Ali kako točno so to govorili stari Rimljani. Skoraj sta me prepričala, da ni bilo druge rešitve ob koncu prvega stoletja pred našim štetjem. Kakor, da se je Rim preobrazil v imperij. V družbeno-politično ureditev, skratka, v kateri je vsa oblast osredinjena okoli ene figure. Ne? Ampak ali to čisto, čisto zares drži? Kaj je Rim nemara izgubil? Kaj je nemara izgubila Evropa, stara celina, zahodna civilizacija, s tem, ko je republika klecnila in jo je nadomestilo cesarstvo? Doktor Pobežin. Sej je kolega David prej zelo lepo povedal, ne, da je Avgust z enim izjemnim političnim občutkom stvari speljal tako, da se je zdelo, da se nič kaj dosti ni spremenilo. Ne. On sem oseb nikoli ni pustil reči cesar ali kaj podobnega. Vedno se je imenoval samo prvi državljan, samo državljan. In njegova funkcija, s katero je pa dejansko imel ta neomejena pooblastila, je pa tudi bila stara republikanska funkcija. On kot aristokrat sicer ni mogel biti ljudski tribun, si je pa pustil podeliti leta 23 tako imenovano tribunikija potestas. Ali ni bi temu danes rekli tribunsko polnomočje, s katerim je lahko zaobšel vse zakonske predloge, vložene bodi si strani konzula, bodi si strani senata, katerega koli zakonodajalca, on je lahko skratka katerkoli zakonski predlog, s katerim se ni strinjal, ga je lahko revidiral, lahko je nanj vložil veto. Ne? Za razliko od tribunov pa seveda njegov mandat ni bil omejen. In to se zgodi. Spravo, tukaj je ta res briljanten občutek, zato je ta prehod na nek način neboleč. Drugo, kar bi posebej povedal je, ker ste to v vprašanju tako lepo izpostavili, a je imperij izgubil svobodo. To ni bila ključna beseda tistega časa. To si mi danes predstavljamo, da je to nekaj, kar... Ne? In spet je to pod vplivom popularne literarne, če hočete, tudi politične tradicije in tako naprej, ne, svoboda. In to je jasno za nas ena pomembna vrednota, ne, ampak varnost v resnici je bila tista, ki je ljudi takrat prepričala, da se zdaj dogaja nekaj dobrega. Vi morate samo prebrati pomembne literarne dokumente tega časa, recimo Tacitove anale in pa historije, da vidite, da se je imenska, se pravi čist nominalna situacija med elitami od prvega stoletja pred Kristusom do Tacitovega časa, da se je spremenila. Kaj to pove? In kdo so bili tisti, ki so prvi, seveda, kateri glave so prve padale? To je bila elita. Elita je plačevala, ne, za svoja stališča z glavo. Ciceron, recimo, je bil že en tak. Ne. Sej ni nek italijski kmet v Kalabriji, ne, postal žrtev. Tudi cela mesta so lahko postala žrtve proskripcij. Ne, o tem ni nobenega dvoma, zlasti med temi sulansko-marijanskimi konflikti, ne, ampak ta dilema, a je Rim kaj izgubil s tem, ko je postal imperij, mimo grede, imperij je v resnici postal že prej, vse elemente imperija kot takega je imel že prej, ne, svojo izrazito agresivno zunanjo politiko in tako naprej, ampak to, da je pa postal, da se je vrnil k nekemu spet monarhičnemu sistemu, ki pa je vsaj nominalno še vedno bil republika vsaj toliko časa, dokler je trajal principat, kljub občasnim zastranitvam. Ne. To se je nujno moralo zgoditi. To se je nujno moralo zgoditi. Enostavno, sploh če pomislite, ne, kakšen neverjeten vpliv so lahko nakopičili posamezniki v svojih rokah, Antoni je bil prej omenjen, in kako zelo se niso znali zadrževati, da ne bi tega vpliva zlorabljali. Ne. Ko smo ravno pri tem, sicer ne manjka namigo, da je Avgust pustil žrtvovati Cicerona, ne, in da Antoni pa takrat je potem to priliko oberoč izkoristil in si takoj dal duška. Ne. Ni imel te, lahko bi rekel, širine in pa političnega instinkta, kot ga je imel naprimer Filip II,
ali pa pač Filip Makedonski, ki pa Demostenu ni stregel po življenju, čeprav ga je napadal. Ne. Antoni pa Cicerona, ki je v Antoniju prepoznal veliko nevarnost, takoj ubil, takoj, ko ga je lahko, ga da ubit. Ampak, doktor Pobežin, če smem še malo polemizirati, ne, kaj ne bi mogli reči, da se je pravzaprav z vzpostavitvijo principata pravzaprav strahovito povečala moč vojske, družbeni vpliv vojske, zlasti seveda pretorijanske garde, na eni strani to vidimo potem v nizu primerov v prvem stoletju, ne, umor Kaligule, hvala Bogu, ne, ampak vseeno, Nerona in tako naprej. Vidimo tudi v letu štirih cesarjev, ne, skratka pač poveljniki oddaljenih legij potem prihajajo v središče države, v Rim, terjati zase absolutno oblast. To na vse zadnje odpre možnost niza državljanskih vojn, ki jih zlasti v tretjem stoletju seveda vidimo v zgodovini rimske države. Vse Pompej in Cezar sta naredila točno to. Sklicevala sta se na legije, ki jih lahko kadarkoli zbereta. To je bil neverjeten vojaški kapital, ki ste ga imela. Ne. Pompej je na glas povedal, ne, da kamorkoli stopi, to je bil recimo tudi princip te klientele, ki je kolega David prej tako lepo omenil, ne, je rekel, kamorkoli stopim, pa zberem eno legijo brez težav. Ne. Cezar tudi, ne, nekje sem prebral, ne spominjam se več kje, da so Cezarjevi politični nasprotniki ravno v tem prepoznali eno veliko nevarnost, da je hotel svojim legionarjem zemljo razdeliti v Italiji, kar pomeni, da bi jih imel več čas pri roki, ne. Potem takem se mi zdi to, kar je prej govoril dr. Mourin, apropo Augusta, še toliko bolj fascinantno. Ko je namreč August stopil na veliki odr rimske politike, je bil mladenič. Ne? Ni bil prekaljen general, veliki vojskovodja, nekdo, ki bi se sam dokazal na bojnem polju, ne? Ampak je preprosto samo podedoval zvestobo vojakov, zvestobo, ki je šla njegovemu staremu stricu Cezarju. Da je to zvestobo uspel seveda unovčiti in dokončati preobrazbo republike v imperije, seveda znamenje izjemnega političnega talenta. Ampak preden zaključimo z našim današnjim pogovorom, moram vprašati še tole. Zdaj, o propadu rimske republike se v šolah pravzaprav učimo ja, že vse, odkar je propadla Rimska republika. Ne? In ta zgodovina nas nenehno intrigira, vznemirja, zdi se mi tudi seveda, da se, ko se o njej učimo, vsakdo med nami sam pri sebi vpraša, na čigavo stran bi stopil, ko bi živel recimo v času Cezarja in Pompeja, Cicerona in Marka Antonija. Ne? Komu veljajo moje simpatije? In dr. Mourin, preprosto vprašanje tukaj je seveda tole. Zakaj? Zakaj v tej tako dolgi, tako raznolikih dogodkov polni zgodovini stare celine prav propad Rimske republike noče nehati zaposlovati mladih, pa tudi starejših ljudi po vsem svetu? To je seveda čisto bistveno vprašanje. Ne? En od raziskovalcev Catula, Weissman, ima neko podobo, ki jo skoraj vedno v prvem letniku razlagam čisto kot osnovno podobo študentom. Ne? On reče, pač za Catula, ampak to je ta čas. Ne? Njegova podoba je podoba nekoga, ki zre ven skozi okno, v noč, ne, iz osvetljene sobe, kar smo mi. Ne, skratka, mi imamo precej dobro predstavo, kaj se tukaj dogaja, ampak zelo megleno, zelo temačno predstavo tistem, kar se tam dogaja. In Weissman reče, težko je razločiti, kaj se skriva v temi za oknom. Ampak moramo se pa vsaj potruditi, da nas ne zapelje naš lastni odsev v steklo. In to je skušnjava, pred katero smo ves čas. Ko gledamo v antiko, nenehno se srečujemo s tem, da bi svojo lastno projekcijo v ta njihov svet tlačili. Ne? Zlasti ta čas, ne? Pripad republike je neke vrste simbolno ogledalo
celotne evropske politične misli, če hočete. Ima en kup arhetipskih konfliktov, ki so tradicija proti inovaciji na eni strani. Svoboda proti redu, idealizem proti pragmatizmu, zakonitost proti učinkovitosti. Vse te stvari, ki se pravzaprav vsak dan srečujemo z njimi, vse te dileme, se tam ves čas lahko projicirajo, ne moram temu drugače reči. Ne? In ko gledate skozi zgodovino evropske misli, se je to ves čas počelo. Ne? Renesančni humanisti vidijo v tem času opozorilo pred tiranijo. Ne? Razsvetljenci so navdušeni nad pomenom republikanskih vrednot, ki ga vidijo tam. Romantiki občudujejo tragične junake tega časa. Ne? Spomnite se Prešerna, ki zmerja vraza, da je na robe kato, nareče, ne? Skratka, da je Slovencev uskok, da je šel na mesto za tistim, kar je verjel tja, kjer je bilo pragmatično bolje. Zlasti zanimivo se mi zdi, mogoče v tej optiki, 20. stoletje. Ne? Mussolini je jasno zaljubljen v Cezarja. Ne? Mussolini ga ima v nekem, mislim, da v nekem intervjuju ga tako postavlja v bok Kristusu, tako neverjetno ekstatična primerjava je tam. Ampak še bolj zanimivo se mi zdi, ko berem tekste iz tega časa, da je nad njim navdušen Marx. Ne? Marx v nekem pismu Engelsu razlaga za Pompeja uporabi izraz, da je bil Rainer Scheisskerl. Skratka, ne vem, če se to smer reči, čisti drkač. Ne? Ampak Cezar, v Cezarju vidi pa nekaj, kar ga navdušuje. Ne? In tudi kasnejši ljudje iz njegove tradicije, ne, Palmiro Togliatti recimo, ne, zanje Cezar, mislim, da reče, l'uomo più grande della storia di Roma, skratka, največji človek rimske zgodovine. Ne, in ravno tako sovjetski zgodovinari. Zakaj? Zato, ker v njem vidijo nekoga, ki nasprotuje konzervativnemu senatu. Ne, in to, seveda vse to, relativno malo pove o Cezarju. Veliko pove o ljudeh, ki so to v njem pisali, ne? In v tem je moč, se mi zdi, tega trenutka rimske zgodovine, da je pravzaprav sposoben nam nastaviti ogledalo, to ogledalo okna, skozi katerega zremo v noč, ne? Je pa na nas, a bomo sposobni prepoznati v teh odsevih sebe, ali jih bomo pa naivno pripisovali tistemu, kar naj bi za oknom bilo. Spoštovana gosta, dr. Gregor Pobežin, dr. David Maurin, najlepša hvala za tale iskriv pogovor in za vsa pojasnila. Vam, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, pa seveda najlepša hvala za pozornost. Srečno! Intelekta. S tem smo prišli do konca tokratne Intelekte. Oddajo sem pripravil in vodil Goran Dekleva, zvočno pa jo je oblikoval Damjan Rostan.